Pred nami je tekma 30. kroga v prvi ligi Telemach med Celjem in Bravom. Vse, kar morate vedeti pred tem obračunom, ste seveda že izvedeli v našem studijskem delu. Izjemno pomembna tekma, predvsem za Celjane, ki se seveda borijo za svojo drugo prvenstveno zvezdico. Zaenkrat jim kaže odlično. Eichmajer, Popovič, Arons. Arons pred vrata, Edmilson strelja in sijajna obramba Orbaniča. Pečar in Kavčič. Stankovič, lepo se je obrnil, Jakoslav Stankovič pa brez predložka. No, zdaj Kavčič v sredino, Poplatnik strelja in brani Rozman. Arons. Predložek Aronsa, Jakšič je posredoval kot za Celjane. Popovič, priložnost in prek vrat David Zec. Karničnik obrača stran, dobra žoga za Aronsa, dober sprejem tudi Jamajčana. Arons poizkuša, še vedno Arons, Svetlin in vratnica. Še enkrat v skoku Zec. Karničnik, pa potem Svetlin. Zec ima priložnost, Zec in še prečka, se trese. Zadetka pa še ni, dobro je skočil Edmilson, potem pa Popovič, hitri Arons gre mimo Kavčiča, Arons in vendarle na koncu Kavčič, 11 metrovka. 11 metrovka po prekršku nad Aronsom. Bomo videli, kdo bo zdaj izvajalec, morda kapetan Popovič. V zadnjem obdobju je 11 metrovke streljal Aljoša Matko. Ja, kako žal mu je lahko. Popovič in brani Orbanič! Obramba Orbaniča ostaja 0:0, 32. minuta, Celjani so zapravili 11 metrovko. Še naprej Gidado odbija do Karničnika. Arons, nova žoga v sredino, Edmilson gol! Vendarle zadetek Celjanov. Arons, asistent, 6. gol Edmilsona v 43. minuti. Super zasluženo, Celjani vendarle do vodstva z 1:0. Ja, dobesedno pol ure je gol visel v zraku. Karničnik in protinapad za Bravo, Poplatnik, ustavil ga je Nemanič. Ni prekrška, čudi se Poplatnik, teda Celjani zdaj v nevarnem napadu. Prucev in gol! Egor Prucev, 2:0 za Celjane, 52. minuta, no zdaj pa se lahko vprašamo, če je tale obračun odločen. Če sem tako zelo hvalil Orbaniča do tega trenutka, bom dejal, da tule pa najbrž ni šlo za neobranljiv strel. Ne bom rekel, da gre gol na dušo. Toda še prej tale prosti strel. Martin Pečar. Pečar in gol! 2:1, tekma je znova živa. Opozarjal sem na to kakovost, ki jo ima Martin Pečar, no, pa je izid 2:1. To je tisto, ne, kako hitro se stvari menjajo v nogometu. Ne pa tudi povsem razčistil, trdim do Pečarja. Pečar, lomi Bajdeta, Pečar v sredino, Bobičanec odbija priložnost in mimo gola. Kakšna priložnost za Maksimoviča. Do Vrbanca, Bobičanec. Vrbanec ima priložnost, Vrbanec je prišel do žoge. Še vedno Vrbanec, Bobičanec, brani Orbanič z levo nogo.
če razdelava tekmo, prvi polčas iz igre fantastičen, zadnja četrtina tekme ne tako dobra. Morda vprašanje, o čem ste razmišljali tik pred zadetkom za 1-0, kako dvigniti ekipo, da niste preveč agresivni, kaj ti fantje so igrali takrat zares dobro, da se to ne pokvari, morda najprej o tem. Fantastičan ulazak u utakmicu i praktički cijelo prvo poluvreme na polovici protivnika stvarali šanse, zaista već i prije trebali doći do zgoditka, jedna štanga, druga štanga, puno priložnosti, penal, tako da ja sam presretan. To prvo poluvreme je bilo možda jedno od naših najboljih poluvremena, došli do prednosti. U drugom poluvremenu nakon 2:0 jednostavno i dalje sve na našoj strani i kontrola utakmice. Kad vam se dogodi u takvoj utakmici u kojoj ste zaista ekstra dominantni, da nakon 2:0 primite gol za 2:1, kada znate kakav je ulog u pitanju, razumljivo da se noge skrate, da tako kažem. Tako da i tu razumijem momčad da je malo krenula u rikverc. Ohrabrili smo ih na klupi da i dalje igramo, da napadački, ali jednostavno razumijem taj moment, razumijem momčad. Pričat ćemo o tome, ali jednostavno to je psihologija. To je sve u domeni onoga šta možeš izgubiti, šta možeš dobiti, a ono što je najbitnije, ovakve utakmice stvaraju šampiona. Ste čutili tam pri tistem prostem strelu, ko je bilo 2:0, da se lahko zakuha, ker kot smo gledali tam ob rob igrišča, ste bili vsi z pomočniki na nogah, kazali kam naj fantje skočijo, kot da ste vedeli kaj se bo zgodilo? Pa jednostavno to su prilike koje vam protivnik koji je u toj mjeri inferioran, neću reći da je Bravo danas bilo loše, ali mi smo dominirali i jednostavno prekinitve su situacije gdje možete bez igre doći u nekakav egal i oni su to uspjeli nakon tih 2:1. Naravno da njihov motiv onda raste, naravno da oni idu onda u totalni rizik i onda stvari nisu loše. Onda su stvari po nas relativno loše, ali ono što je najbitnije, bitnije da su završile jako dobro. Rezervisti danes se zdi, da niso vnesli takšne energije, kot ste si sami želeli. Z vstopom Dulke na mesto Svetlina je nekako padla tista dominanca v zvezdni vrsti. Ste tudi sami to opazili? Je, dogodilo se to, ali jednostavno morate biti korak unaprijed i gledati dalje. Tamara, da sam držao još više, za 3 dana je nova utakmica, za manje od 3 dana je nova utakmica, tako da morali smo tu rasporediti snage. Znači, plan je bio takav, poremetila nam se igra definitivno, htjeli smo sa Dulkom malo ipak zatvoriti tu stabilnije, tu ostati stabilniji, a ostavili Popovića da razigrava. Jegija isto tako vukli malo Pruceva u sredinu da tu naprave kontrolu igre, ali naravno kod 2:1 polako vam igra puca. Marsikdo bi pričakoval, glede na to, kako ste bili kratki na klopi, da bo v prvem polčasu več energije, pa je bilo v drugem. Kako ste videli prvi polčas, pa potem kaj se je dogajalo med odmorom, da ste zaigrali bolje? Se strinjam, v bistvu v prvem polčasu mislim, da smo bili preveč spoštljivi, premalo agresivni, nasprotniku preveč organizacij napada, dopuščali preveč prostora in časa, da je žogo mirno pripeljal v zadnjo tretjino igrišča, da je ustvaril višek na boku. V koncu pride do nečesa, ki je povsem človeško, ampak na drugi strani pa res smo imeli veliko obetavnih priložnosti, pa udarc z glavo, pa ta priložnost in smo imeli res lepo število priložnosti, tudi ki jih nismo, oziroma obetavnih situacij, ki jih nismo zaključili, ampak nijamo kaj, gremo naprej. Težki nasprotniki tudi v nadaljevanju, koliko vpliva zdaj naprimer ta nekoliko slabši niz na vse skupaj, kako težje se bo pripraviti ali pa morda lažje? Sigurno, rezultat vedno nosi neko samozavest. Jaz sem tudi igralcev povedal, da načeloma ponavadi igralci so 3/4 svoje kariere v malo slabši formi, pa potem 1/4 kariere v tisti res blesteči formi. Isto je za ekipo, večinoma je si kot ekipa v slabši formi, te fantje so pa 3/4 prvenstva držali odlično formo, bili smo izredno stabilni, to nam je najslabše rezultatsko obdobje te zadnje 3 tekme. Glede na to, da je, jaz mislim, da temeljni klubski cilj zagotovljen, to kot trener pa kot prvi odgovorni za vodenje ekipe razumem. Na drugi strani si pa želim, da cilje, ki jih imamo še, ki jih lahko dosežemo, ki so za naš klub bi bili odlični, se pravi 4. mesto in najvišji nabor točk, da do zadnjega dne to poizkušamo. Žan Karničnik je v naši družbi. Žan, v prvem polčasu ste dominirali, imeli vse v svojih rokah, potem tudi povedli z 2:0. Kasneje pa Bravo konkretnejši, morda razlogi za to v drugem delu drugega polčasa, kaj se je takrat dogajalo? Ja, res je, popolnoma 2 različna polčasa. Prvi polčas dominanca, bi lahko tudi večkrat zadeli, ampak
nažalost nismo. Kasneje pa po 2-0, nekako smo se mogoče malce uspavali. Bravo, to smo dali tisti gol, kar jih je dvignalo in kasneje smo malo trpeli, nismo več zadržali žoge, druge žoge so nam vzeli in tako je bilo težišče na naši polovici. Vi že imate izkušnje jasno z osvajanjem naslova v tem državnem prvenstvu, ampak koliko se zdaj čuti pritiska, o tem smo govorili že s trenerjem pred tekmo, ko ste vse bliže, tudi to morda vpliva na kakšen padec v igri? Pa ne vem, ne bi rekel, zato ker po 2-0 bi glih mogli biti sproščeni, bi si mogli upati še tisto, mogoče še nekaj več, da odigramo, ker vemo, da ekipa kot je Bravo, ki je dobro organizirana, po zaostanku pušča še več prostora, kot ga je pri začetnem izidu, ampak ja, nekako na drugem polčasu ni steklo, niti bom rekel, smo probali osvežiti igro z menjavami, ampak tudi takrat se ni šlo po naših željah. Odlično si videl, Goran, strelec edinega gola za Bravo, torej v naši družbi. Martin, čestitke najprej za fantastičen zadetek, morda nekoliko opišete, kako ste naciljali, je bil načrt vse skozi, da ste vi izvajalec, vseeno je bil položaj morda boljši za tistega z nasprotno nogo. Ja, to je bilo že odločeno pred tekmo. Ja, nič, videl sem, da zid je bil malo slabo postavljen, prva je bila odprta in sem mimo zida udaril. Kar se tiče same ekipe, ne na klopi, ne veliko rezervistov, to veliko, oziroma to vpliva na vašo igro, na vašo energijo v nadaljevanju. Ne, če bi imeli najverjetneje nekaj več dodatnih moči, bi lahko dali še predstavo više, kot se je zdelo, da ste dali, ko ste lovili nasprotnika. Kaj je manjkalo, da bi lahko prišli do točke? Ja, prvo bi rad čestital vsej ekipi za trud in to zadnjih pol ure smo res smo igrali lep nogomet, trudili smo se, nažalost nam ni šlo v gol. Ja, malo smo bili kratki, imamo malo probleme s kartoni, s poškodbami. Dosti tekem igramo v zadnjih tednih, ampak kapo dol vsej ekipi in mi gremo naprej.